V Domžalah je v zadnjem krogu prve lige gostovala Olimpija. Letos je ljubljanska ekipa vse tri dvoboje dobila. Obe ekipi pa so v prejšnjem krogu zmagali proti prekmurskima ekipama. Domžale so slavile v Lendavi pri Nafti, Olimpija pa je doma potrdila drugo mesto zmago proti Muri. Tole je že prva priložnost za nogometaše. Domžal v rumenih dresih poskušal je Menzingar. Potem priložnost po podaji Skota direktno je poskušal Bakovec, vendar brez prave nevarnosti za Aleksandra Šeligo, ki je tokrat stal v vratih Olimpije na mesto Džafiča. Potem je poskušal še Dejan Gerič, zgrešil vrata in tudi prva priložnost Olimpije v prvem polčasu. Po dobre pol ure igre je svoj strel preskusil Lovrečič, tudi Zabret, ki je zamenjal golu Vidmarja, pa je takole žogo le izbil prek vrat. In še zadnja akcija prvega polčasa, daleč je poskušal Jović, vendar odlična obramba Zabreta, ostala je pri začetnem izidu nič proti nič. V drugem delu najprej priložnost za Domžale, velika priložnost se je ponudila Geriču, ki pa je nekoliko preveč bledo streljal, da bi premagal Šeligo. Ostalo je pri izidu iz prvega polčasa, potem odaleč poskus Omladiča, nevaren poskus, vendar nekoliko previsoko, potem pa lepa ljubljanska kombinacija. Vtekel je Radujko, prišel do žoge v kazenskem prostoru in takole premagal še vratarja Zabreta za vodstvo Ljubljančanov, nič proti ena. V 58. minuti lepa akcija Olimpije, bivši kapetan Dalibor Radujko pa je bil na pravem mestu, ustavil žogo s prsti in potem zaključil za vodstvo Zmajčkov. Do konca tekme še nekaj poskusov, enih in drugih. Najprej je prišel do novega strela v zadnjem času, dobro razpoloženi Omladič, tokrat mimo vrat Zabreta. Potem poskus Papeža po podaji Skota, izbita žoga in takole je prišel do odbitka Papež, ki je poskušal, vendar žoga je končala le mimo vrat. Še enkrat je prišel do priložnosti mladi Tobias Menzingar, 17-letnik je dobil novo priložnost v domžalskem dresu, tokrat je zgrešil vrata in potem še zadnja akcija tekme, ko bi Bešič lahko postavil tudi piko na i, vendar tule je stresel le prečko in ostala je pri minimalni zmagi Olimpije. Še četrtič letos je Olimpija torej premagala Domžale in tole tekmo končala z novimi tremi točkami in drugim mestom na lestici.